ker sveti rok, kot veste, je zaščitnik proti boleznim, proti kugi in kot vemo, nekako vsi si želimo čim več zdravja. Enkrat letno ob svetem roku so se dobili najprvo v gozdu in potem tukaj. In kot vidite, mi smo nekako podobno kot nekakšna bratovščina svetega roka tukaj po tolikih letih. Poglejmo sedaj samo postavitev cerkve v Idrskem. Vsi vaščani so sodelovali, to se pravi pri prevozu, pri delanju apna, v apnencah tukaj, pri zidanju. Kot vidite, so zgradili zelo hitro, ker so imeli material in so dejansko v enem letu jo postavili, ne pa končali. Ko so pa postavili, so jo že leta 1756, končali pa še dejansko 9 let kasneje, to je leta 1765, ko je bila nekaj v celoti končana. Če pogledamo, kdo so bili takrat te glavni pri tej gradnji, kobariški župnik je bil takrat Andrej Basin, ki je bil rojen v Solkanu, in nadškof je bil Karl Michael Atems. Lesene svetnike stare cerkve svetega Tomaža v gozdu so prenesli v novo cerkev v Idrskem. Cerkev so posvetili, kot sem rekel, 1756 na nedeljo po svetem Lovrencu, torej na svetega Roka. Kot kaže, je bila gradnja dokončana, povsem zaključena leta 1765. V času izgradnje nove cerkve v Idrskem je bil cerkveni ključar Gašper Uršič, kot sem videl po podatkih. Ne vem točno, iz katere družine je bil ta ključar, namreč zakaj so ključari? Ključari so bili tisti, ki so vodili finance in vse pri gradnji. Župnik v tistem času ni imel kakšne velike vloge. To je bila stvar vasi in ključarja. To se pravi, Uršičevi so bili takrat, priimek Uršič so v tem času imeli Kramerjevi, Mezinovi in Štefanovi v Idrskem, ter Odomejcovi in Žagarjevi v Mlinskem. Naslednji ključar Idrske cerkve je bil Jakob Korinčič v letih 1769-1799, po vsej verjetnosti je bil to Lovrenček. Idrci so se ob izgradnji tako velike in lepe cerkve tudi zadolžili in ključar, ki je vodil cerkvene finance te podružnice, je plačal Devlu v Gastu 4 dukate, ki ga je Idrska cerkev naredila pri gradnji pri Kobaricu, tedaj Antonu Lukmanu Federigu. Ostali so mu dolžni še 29 dukatov. Morda so Lukmanu predali tudi cerkveno parcelo, ki jo je ta družina pozneje imela v katastrski občini Idrsko. Leta 1802 je umrl ključar Jakob Korinčič in cerkveni denar je bil izročen novemu ključarju Gregorju Korinčiču, verjetno Valjavcu ali Vončinu. Tega leta je bila nabavljena tudi idrska bandera, cerkvena zastava za 30 dukatov. Cerkev že od takrat naprej ima v prezbiterju banjasto obokan strop, ladja ima zrcalni strop, ob vhodu je lep baročni kropilnik, poleg tega pa je bil zidan še konzolni kamnit kropilnik. Dolga je 14,40 metrov, široka 7,40 metrov in visoka 7 metrov. Dolžina prezbiterja je 5,90 metrov, širina 5,25 metrov in višina 6,70 metrov. To se pravi, je ena večjih cerkva na Kobariškem in grajena je v novem klasicističnem slogu. Od tedaj naprej je bilo tudi ogromno popravil in zanimivo je, da je bila Idrska cerkev, kadarkoli so predstavljene župnije oziroma cerkve Kobariške župnije, je bila prva za cerkvijo v Kobarinu. Idrska, potem so bile še na Livku, Breginju in tako naprej. Cerkvi je bila na južni strani dodana zakristija, verjetno je bilo to leta 1807, ko so popravljali tudi streho. Leta 1812, to je še za časa Francozov, je bil v cerkvi narejen kor. Zvonik je bil postavljen leta 1861 in je v novejšem času rahlo nagnjen. Leta 1862 je cerkev v Idrskem dobila 2 zvonova, ki jih je vlobil zvonar Anton Samas. Posvetil pa jih je knezovškof ljubljanski Jernej Vidmar. Zvonik je imel tanek komet,
Šele za časa dekana Ludvika Kumarja po drugi svetovni vojni so omet odstranili in kamne fugirali. Leta 1867 je mojster Barič obnovil leseni oltar v idrski cerkvi. Stranska oltarja sta delo Jakoba Špika iz Bukovega in izdelana sta leta 1877. Slike na stranskih oltarjih in sliki Kristusovega vnebohoda na severni strani cerkve in Marijinega vnebovzetja na južni steni je naslikal Jurij, to spol Georg Tavčer iz Idrije okrog leta 1855-1860. Na oltarju je tudi kip svetega Roka in sejem v Idrskem, kot vemo, je ob tem godu. Veliki kamniti oltar v tej cerkvi pa je delo Antona Bitežnika iz Gorice in postavljen je bil po prizadevanju dekana Jurija Peternela leta 1909. Leta 1909 je bila namreč na 12. nedeljo po Binkošnih ob 7. uri prva maša v Idrskem in po maši je bil ofer za cerkev. Dekan je zapisal: v Idrskem smo postavili nov glavni oltar in je bila zaradi tega veliko stroškov. Kvaliteten marmornati oltar svetega Tomaža je delo kamnoseka Antona Bitežnika iz Gorice, na njem so kipi svetega Tomaža, svetega Roka in svetega Marka. Po prvi svetovni vojni, ko je bilo Idrsko izseljeno, je leta 1920 kobariški prodekan Janez Vidmar vložil prošnjo na civilni komisariat v Tolminu, da bi poskrbeli za vojno škodo. Iz dokumentacije, ki je sedaj v Pokrajinskem arhivu v Novi Gorici, izhaja, da cerkev tukaj ni bila kaj dosti prizadeta. Mnogo bolj so bile nekatere hiše. Če pogledamo na hitro še, kako je bilo v drugi in po drugi svetovni vojni, ko so med drugo svetovno vojno Italijani vrgli zvonika Veliki zvon, ta je še iz leta 1862, je bil ta preširok oziroma odprtina na zvoniku preoska. Zato so ga kar v zvoniku razbili in potem vrgli dol. Padel je v smeri, kjer je sedaj spomenik padlim in veliko ljudi je gledalo to žalostno početje. Za sedanje zvonove sta poskrbela župnik France Rupnik in Branko Melink. Manjši zvon iz leta 1862 pa se nahaja tukaj za nami v cerkvi. V 80-ih letih smo še pod dekanom Ludvikom Likarjem očistili zvonik od ostankov ometa. Po potresu leta 1876 je bila cerkev leta 1977 zasilno popravljena. Stene so bile povezane in na strehi je bila zamenjena križa. Še pod vodstvom dekana Rupnika je bila izvedena elektrifikacija cerkve oziroma tudi zvonov. Leta 2001 je bil na novo narejen gor in stopnice in na to spominja tudi plošča Tadeja Soldata tukaj nekje na pločniku pred cerkvijo. V letih 2010-2011 je bila cerkev statično sanirana, podbetonirana, kot vidimo je zelo temeljito bilo narejeno. Spomeniško varstvo je poskrbelo za oltar in o tem lahko tudi preberete strokovni članek v reviji za konzervatorstvo. Pred 7 leti so bili narejeni lepe klopi, vaščani so zbrali les in naredil jih je mizar Peter Koren iz Kobarida, enako kot vrata. Na novih klopeh je edinstven križev pot po skicah iz Slovenika v Rimu, ga je na orehovem lesu naredil Berti Korinčič. Očistili so slike in okvirje in jim dali nov videz. Obnovljena je bila tudi okno v zakristiji. In danes, ob 250-letnici cerkve v Idrskem, so postavljena nova, lepa vrata. Cerkev je verjetno še lepša, kot je bila ta nova pred 250 leti. Zaslugo imajo vsi, ki so pomagali, zelo veliko pa tudi naš Ivo Miklavič, ki v novejšem času nesebično skrbi za to najlepšo stavbo v Idrskem. Bog daj, da bi naši potomci praznovali tudi še 300 pa 500 letnico te cerkve. Hvala lepa.
slovo, pa kruškinu, pa buh, pa